Predaja. Božanski ljubimec. Znova je videti skladje med nadaljevanjem naše besede in sporočilom kaplje, čeprav ni načrtovano. 6. kitica. Obsojeni na molk v posvetu narodov, oddaleč gledamo, ko svet gradijo nov. V svobode sveto pesem dano ni upletati nam svojih melodij. Vej, vrli vejavec, vihar, razvej nas pleve, kaj mi mar. Mnogo jih je, ki so bili deležni enake vzgoje kot mi, ko nam z besedami in obnašanjem sporočajo, da je presojevalec. Tako oni kot mi nismo, kot Tarzan ali Anastazija, bivali brez človeških staršev, v naravi proč od nenaravnega človeka, pa so ga znova postavili na njemu pravo mesto. Ni nemogoče. Anastazija je povedala, da je njej lažje, ker njen duh ni bil oskrunjen in sama pri duhovni čistosti nima zaslug. Drugače pa je z nami, ko je invazivnost v duhovno intimo uzakonjena praksa. Zato je vsak preboj v osvobojeno misel čudež, ki se ga razveseli celotno stvarstvo. Kot vrednost dejavne duše slikovito opiše Jezus. Ne zato, ker bi bilo to težko, pač pa zato, ker nas je skoraj nemogoče prepričati k neukrepanju in reševanju po svoje. Nimamo odnosa z Bogom in ne poznamo njegovega delanja. Ta zbirka je namenjena praktičnemu vidiku predaje, volji življenja, Božji volji, Božjemu delanju, naravni inteligenci. Imena zares niso pomembna. Katero sede vam je odvisno od programa, ki vam vlada. Znanstveni ne more sprejeti imena Bog. Bližje mu je izraz energijski zakon ali zakon nične točke. Vseeno pa ni govora o dveh različnih fenomenih. Neopredeljenost razumevanja in ljubezni bi morala doseči vaše srce in razum, da bi sporočilo obenem razumeli in čutili. Z vsako neiskrenostjo, ki izgine iz obnašanja, se razločneje izrisuje ljubeča in rešitvena konotacija Božjega delanja ali naravne inteligence. Ne glede, kdaj izveste zanjo, ne bo pravi čas, še vedno boste imeli polno svojih načrtov, ki jih hočete uresničiti, preden ste pripravljeni spustiti nadzor. Ne glede na to, je čas, da se resneje spoprimemo s prividom osebnega delanja in si dovolimo visoke darove, lahkosti, varstva, vodstva, zdravosti, obilja, s katerimi nas predaja obdaruje. Zbirka vas vabi v iskren uvid vase in upodablja zrcalo, v katerem morda uzrete pozabljeno domačnost. Zavedanje je magija naravne inteligence, ki osvobaja občutka osebnega delanja. Dovolite si popolno sprostitev. Prisluhnite sporočilu kot čuteče, ne misleče bitje. Telo potrebuje urjenja in šele z rednimi potopi v miselno tišino spusti varovalni ščit in se odpre za tok življenja. Življenje potrebuje svojske pogoje, da lahko je. V kakšnih pogojih je življenje v vas, natančno ve prav on. Ne veste pa tega vi. Njega vaša misel ne prevara in vas temu ustrezno vodi z dogajanjem, ki se samo od sebe usklajuje z vladajočimi vibracijami. Zato ga vzamete takega, kot se vam daje, brez razlaganja. Nikdar ne veste, kam ste vodeni in kaj vas tam čaka, a zaupate dogajanju
ali Bogu, ne mamonu, ki si življenje razloži, kot mu ustreza in zaradi tega vedno laže. Iskrenost je za zares strašljiva. Zanj je podobno, kot bi črva izpostavili soncu. Doživeti nekoga, ki je slekel masko podružbljenosti, je za človeka vedno šok. Ali ga požene v beg, ali pretrese v umetnino, pa je odvisno od osebne moči, ki se kopiči s kilometrino notranje tihote. Tolteki, hinduizem, budizem, zen, mnoge duhovne struje, če ne vse, poudarjajo, da brez notranje tišine ni igre. Ne mislite, da ste v očeh živega slabi, ker vas vidi take, kakršni ste. Njega v umu ni, prisotnost v njem pa ne more soditi. Kar vam ob njem zares zatrese kolena, je občutek, da vas vidi skozi, ki ga niste vajeni. Ne morete biti pripravljeni na zlaganost, ki jo živite, a tu ste, da jo spregledate. Ni višjega poslanstva. Tako imenovani dosežki, ki jih ta svet vrednoti, ob boku tega uvenejo kot utrgani cvetovi. Doživljanje sedanjega dogajanja brez razlaganja, presojanja, strinjanja in zavračanja je drža, ki energijo oživi za doživljanje. Spoznajmo zdaj božanskega ljubimca, ki sem ga doživela nekaj dni po začetku samotne 6-mesečne poti po Avstraliji. Po njem boste razumeli, kako se je merilo kvalitetnega človeka zame dvignilo in me okvarilo, v tem smislu, da me ni zadovoljilo nič, kar ni vsaj spominjalo na to lepoto odnosa. Od takrat sem, brez da bi to hotela, prepoznavala vladavino tuje misli v ljudeh in se instinktivno izogibala bližnjih srečanj z njimi, enako kot gozne živali bežijo pred človekom. Ni minilo 14 dni od vabila v Avstralijo, ki se je zgodilo na prvem goznem odmiku, ko sem že štopala po veliki oceanski cesti na južnem robu Avstralije. O tem odmiku sem vam že govorila, nisem pa povedala, kako se je odmik pretopil v nenadejano preobrazbo iz speče bube v metulja, ki znova pleše z življenjem. 11. dan odmika, ko prav toliko časa nisem jedla, govorila, mislila, se ne zaposlovala s početi, ne zaradi nekakšne prepričanosti, kaj bom s tem dosegla, le spontano iz dneva v dan je telo čutilo potrebo po temeljitem počitku. Sem doživela energijsko oživitev, kot bi me priklopilo na električno omrežje življenja. Česa podobnega še nisem doživela, kot bi predtem bila le videti živa, ker sem premikala telo. In je šele z notranjo tišino tok življenjske sile mogel steči skozi me. V ranem majskem večeru sedim pred ognjem, ko me zajame val energije in me iz sedenja na tleh poleže na hrbet. Zaradi notranjega miru se tega energijskega vpliva nisem mogla ustrašiti. Le prepustila sem se mu, da je tekel, bil in delal svoje. V angažiranosti s tem doživetjem, ki je spominjal na visenje med previsoma, ki se jo dotikam le s konicami prstov, rok in nog in mi preostane le, da se spustim, zaslišim nenavaden trepet plamenov, ki me je pripravil do dviga glave. V plamenih zagledam z velikimi tiskanimi črkami izpisano ime Avstralija. V tem stanju se nisem spraševala, kako lahko plameni pišejo. Le tiho sem zrla v napis, ki je bil le meter oddaljen od mene, in sem ga zdaj opazovala naslonjena na komolce v pričakovanju razjasnitve, čemu Avstralija. Kjer ni programa, ki bi govoril, kaj je mogoče in kaj ni, je prag, kjer se začnejo čudeži.
Zakaj jih ljudje tako redko doživimo, je zato, ker mislimo skozi misel, ki življenje zbanalizira na lahko umljivo stvar in zavrne, kar ni v skladu z njo. Da bi predala prepričanje, kako čarobno in skrivnostno je tkivo življenja in kako neskončno ljubeče in dobrotljivo, je tiho upanje te zbirke. Po merilih zdrave pameti nisem imela možnosti za odhod na drug konec sveta, brez denarja in premoženja, ki bi ga lahko unovčila. Vseeno pa se iz notranje tišine ne more vzdigniti nič, razen tihega čudenja in zanimanja za nadaljevanje razpletanja te čudovitosti. Videti je, da se je vabljenje na pot moglo zgoditi prav zaradi ugodnih pogojev, ki jih ustvarja miselni mir. Nisem ga še doživela, nisem ga mogla hoteti, le končalo se je vse, kar sem imenovala moje življenje in bila v nekakšnem vakuumu, kaj pa zdaj. Nekaj dni, a je bilo očitno dovolj, sem bila brez načrta za svoje življenje in ravno zaradi tega vodljiva za neosebno namero življenja, o kateri takrat nisem vedela nič. Drugega nisem naredila, kot privoljevala razpletanju dogodkov. Našel se je kupec za star avto, za katerega sem dobila 5-krat več, kot je bil vreden, in imela ravno dovolj za povratno vozovnico. Hitreje, kot sem dojemala, se je uredilo vse potrebno, da sem v 14 dneh že sedela na letalu na ta marsovski kontinent. Zdaj se lažje vživite v preobrat, ki me je brez najave tako nenadno postavil na drug konec sveta. Z nahrbtnikom, brez priprav, še knjižnega vodiča nisem imela in s $50. Imela sem jih 100, pa je taksist z letališča do Melbourna pobral polovico. Zdaj že štopam po slavni oceanski cesti, ki so jo z desne ščitili visoki skalni klifi, na levi pa božal ocean in okraševal obalo s peščenimi plažami. Bilo je junija, ko je v Avstraliji zima, čez dan blizu ničle, po noči pa pod njo. Cel dan sem hodila po cesti, ko ni mimo pripeljal niti en avto. Ker nisem imela denarja, nisem mogla nič pametovati glede prevoza, sploh pa sem bila že tako daleč od drugih možnosti, da se nisem vznemirjala zaradi osamljenosti, ki me je spremljala na tej cesti. Imela sem šotor in preveč opravka z novostmi, da nisem utegnila drugega, kot se znova čuditi in občudovati razpletanje dogajanja. Veselila sem se skiti, ki so obrano pljuskali vodne curke v zrak in prvič doživljala ta mogočna bitja. Nastavljala obraz oceanskemu vetru in dobro se spomnim, dihala dotlej neznano kvaliteto sproščene nenačrtnosti. Bilo je pozno popoldan, ko se je zoblačilo. Oprezala sem za obalnim kotičkom, kjer si lahko postavim šotor, preden me namoči. V tistem vendarle zaslišim avtomobilski motor in mimo pripelje bel kombi. Pogledam k vozniku in dvignem palec, a odpelje dalje. Za naslednjim ovinkom opazim isti bel kombi na bankini ob cesti in spoznam, da čaka mene. Skozi odprto okno pogledam voznika, nato majhnega buldoga na sedežu zraven. Oba sta me gledala prijazno in zaprtih ust oziroma gobca, kar je bilo za psa nenavadno, kot bi sploh ne dihal. Na ogledalu visi rožni venec, na tleh so vrvi, zadaj pa deska za deskanje. Voznik je nekje mojih let, temno rjavih, dolgih las in modrih oči, ki so me nemudoma sprostile, da sem rada prisedla. Rekel je, da gre le nekaj zalivov naprej deskat in mi lahko prihrani nekaj poti. Molčala sem,
Najbolj zaradi prijetnosti ob tem neznancu in psu, ki je bil nekakšen podaljšek njegove energije in je smrčkom prikupno drigal ob mojo roko. Preden prispemo do zaliva, začne deževati. Reče, da se obeta naliv in lahko prespim pri njem, le da bo prej malo zaril v ocean in lahko počakam, če hočem. Rada sprejmem. Medtem, ko se je trudil na prenizkih valovih, s psom hodiva po peščeni obali, igrivo in domače, kot bi to od nekdaj počela. Začne močneje deževati in deskar kmalu odneha. Pride iz vode, sede na skalo, ki je najglobje zarita v ocean, in naju opazuje. Njegov pogled čutim ščemeče v trebuhu, kot ob prvo popitem kozarcu šampanjca. Približam se mu in prisedem. Tiho opazujeva obzorje, brez naglice, da bi ubežala dežju. Njegova brezbrižnost do dežja me navdušuje enako kot njegova molčeča prisotnost, ki ni udirala vame zvedavo, pač pa plaho božajoče, kot gozdna žival iskrivo ovohava neznano območje, ki jo ne ogroža. V tem se na horizontu morja pojavi popolna dvojna mavrica. Tako hitro se je zgodila, da mi zastane dih od te nenadne lepote in več kot očitne ubranosti z občutji, ki se vzdigujejo v meni ob tem neznancu, z nebeško mirnimi očmi in ritmom, ki ne pozna naslednjega trenutka. Šopka visokih razpoloženj se nisem mogla pojasniti, niti jih zanikati. Telo je delalo po svoje in bilo je prijetno. Znova nisem mogla drugega, kot se čuditi in dogajanju dovoliti biti. Molčiva tudi na poti do njegove ljubke hišice na obali, s še tlečo žerjavico v kaminu in vsem urejenim natanko po mojem okusu, ne preveč pedantno, niti zanemarjeno. Nihče nima potrebe, da bi govoril o sebi, se razlagal, kdo je, zakaj je tu, še imen si ne izmenjava, dokler preoblečena ne opazujeva plamenov. Tišina je prijetna, zgovorna v čutenju. Nisva se trudila, da ne bi govorila. Bilo nama je naravno kot dolgoletnima ljubimcema, ki drug o drugem vesta vse in ima preostane le še ljubljenje, ki govori z gestami, dejanji, s pogledi, z dotiki, vzdušjem in vznesenostjo. Tako čistega moškega, v čigar vabilu na prespanje ni bilo sence trgovanja, še nisem srečala. Človek uma dela z obetom po nagradi, kadar nekaj ponudi, nekaj hoče. Vlada mu lovska misel in se tega ne zaveda. Takle je in o tem ne ve ničesar. Obnaša se kot nekdo, ki nima moči in jo mora s svojimi napori in pretkanostjo šele dobiti. A ta moški je bil poosebljena moč, ne da bi se trudil. Čisto je bival, zadovoljen v notranji tišini in njeni polnini. Čas z njim teče počasneje, kot film na slow motion, v katerem imam čas opaziti nianse čutenja, nekako neupletena, pa vseeno polno angažirana. Kot 9-letna sem imela poškodbo glave, ni bilo hujšega, le presekana koža, lasišča, a udarec je povzročil, da sem mesece videla energijo, ne glede ali sem imela odprte ali zaprte oči, vse prej kot prijetna izkušnja. Vidim, kako obnašanje ustvarja žareče niti, ki izvirajo iz telesa in tipajo, neprekinjeno zaznavajo. Telo ne more, da ne zaznava, to je njegova narava. Iz ljudi, ki sem jih bila vajena, so izhajale lovske niti, lačne, oprezajoče za plenom, lastnino, koristjo, ugodjem ali užitkom. Iz tega moškega pa izžarevajo niti, ki tipajo za priložnostjo, da bi se dajal. Kot srne in volkovi, ki so me obiskali med gozdnimi tihotenji šele, ko so začutili, da ni nevarnosti.
Zares nezemeljsko je doživeti bližnje srečanje z neudomačenim gozdnim bitjem. To mi sporoča, da človeku še vedno vsa narava služi brez podrejanja. Potrebuje le zaupljivo sorodno naravnost. Podobno se počutim ob tem neznancu, ki je bolj nekakšna eksotična neukročenost kot človek. Tako bogato občujeva brez izgovorjene besede, da mi metulji v trebuhu in dviguje dlake vzdolž hrbtenice. Kako lep je ta moški, kako čist pogled ima, kako prijetno je ob njem. Nisem se še počutila tako neogrožene, zaliva me kot cvetlico in me dobesedno hrani s seboj. Ne jemlje, daje se, sprva previdno, nato brez vseh zadržkov. Ponudi svoj kopalni plašč in se diskretno umakne v kopalnico, da se lahko v miru preobleče mokra oblačila. Od srca se nasmeje, ko me vidi jesti nekakšno meni neznano sadje, ki ga režem na krhlje, da ga lahko zgrizem. Izkaže se, da je pravzaprav buča. Pripravi mrežo, da si jo zmehčava na ognju. In med nasmehom reče, da delujem kot nekdo, ki še ni bil v civilizaciji. V tišino se tiho zarije melodija Leni Kravica. V nekem trenutku, brez svarila in priprav, se srečava s pogledoma in ju ne odmakneva več. V trenutku, ko sva se pogledala, me je oblila toplota, kot bi me fizično dotaknil. Njegove oči so razkrivale, da me bere kot odprto cvetlico. Občutje je bilo vzajemno, ničesar ni bilo, kar bi se lahko skrilo. Dolgo sva se božala s pogledom, ki naju potegne v poljubogledno ljubljenje. Njegove oči ljubijo tako močno, kot da se ljubim z Bogom. Doživetje telesa se izniči v globinah tega pogleda, ki se ljubi z dušo in ga vzdrži le brezmadežna nedolžnost, ki ne pozna laži. Razgaljenost ob njem ni bila grozeča, bila je predaja brez vseh zavor in le v tej neogroženosti naju je zlitje moglo odpeljati v nebeške višave. Več od tega ni. Nisem mogla biti pripravljena na razodetje resničnosti, v kateri ni človeškega uma. Zapečatena je v to telo. Nisem si je mogla niti želeti iz revščine znanih doživeti. Ni poti, po kateri bi do nje prišla s svojimi napori. Resnično nebesa niso kraj in s tem, kar vem in znam, nimam dostopa do njih. Naslednje dopoldne, tiho kot živali, se objameva in s pogledom poljubiva v slovo. Nadaljujem pot v neznano, obogatena s sijajem, ki deluje kot svetlobni ščit. Bojazen, kako bom mlado dekle brez denarja, naprav, ki jih takrat tako ali tako ni bilo, preživela samotno puščavsko pot med tovornakarji in drugimi tako imenovanimi plenilci, je bila izničena s tem velikim darilom, do katerega me je vodila visoka volja življenja, oprana mojega delanja. Če je imel človek, ki sem ga poštopala, nečeden namen, je ob stiku z mano postal uslužen in mi stregel kot kraljici. Tako sem prejela, kar sem potrebovala, v pravem času in na prav način, ne da bi iskala in si delala skrbi glede česarkoli. Upam, da vam zgodba pomaga razumeti, kaj pomeni predaja volji življenja in koliko izgubljate, kadar se zanašate na to, kar poznate. Življenje se obnaša natanko tako kot ta božanski ljubimec. Molče vas doživlja in z vami komunicira skozi dogajanje, obnašanje
in občutja, preko katerih vas vodi do svojih darov in lepot. In kot neudomačeno žival ga potuhne nasilje nizkih razpoloženj v čakanje, da se ustvarijo ugodni pogoji zanj, ves čas pa trka na srce s skoraj neslišnimi vzdihljaji, da bi ga vendarle hotelo.